Lepo pozdravljeni. Neurje z orkanskim vetrom in veliko padavinami je v ponedeljek na območju občine Litija povzročilo precej škode. Med drugim je poškodovana približno polovica strehe na gimnaziji Litija, kjer je na to voda vdrla v prostore šole. Komunalno podjetje in druge službe danes odpravljajo posledice, občinske službe pa so po županovih besedah že šle na teren v popisovanje škode. Zemeljski plaz je zasul tudi železniško progo Zidani most Litija, sprožil pa se je tudi na glavno cesto med Zagorjem in Litijo pri galeriji in poškodoval del avtobusa. Cesta pa je danes po županovih podatkih že odprta. Poslanci bodo ob zaključku redne junijske seje odredili parlamentarno preiskavo, v okviru katere bodo člani komisije ugotavljali morebitne zlorabe in nezakonitosti pri gradnji povezovalnega kanala C0. Pobudniki so poslanci SDS, pridružili so se jim tudi člani druge opozicijske stranke NSI. Kot je v preteklosti povedala poslanka Anja Bah Žibert, so se v SDS za ustanovitev parlamentarne preiskovalne komisije zavzeli, ker projekt gradnje kanala C0 na območju ljubljanskega vodonosnika ogroža pitno vodo za več kot 300 tisoč ljudi. Pitna voda pa je neprecenljiva. Ponovila je, da je pravica do pitne vode v Sloveniji od leta 2016 ustavno zaščitena. Zato nihče v tej državi ne sme imeti pravice, da to veliko in pomembno dobrino kakorkoli ogroža, tudi župan Janković ne, pravi Bah Žibertova. Ljubljanski župan Zoran Janković ves čas poudarja, da bodo projekt dokončali. Potem, ko so junija zaradi odsotnosti premiera Roberta Goloba in posledično protesta delodajalcev odpovedali sejo ekonomsko-socialnega sveta, se bodo socialni partnerji danes sestali na izredni seji. Golob je tokrat udeležbo potrdil. Edina točka dnevnega reda pa je razprava o vodenju socialnega dialoga. Predstavniki tako delodajalcev kot delojemalcev v zadnjem času opozarjajo, da socialni dialog ne teče, kot bi moral. Kot pravi trenutni predsedujoči SS Jakob Počevalšek, od Goloba pričakujejo pojasnila in tudi zavezo, da v prihodnje ne bo več prihajalo do kršitev pravil SS. Vsi zavezanci za vložitev napovedi za odmero dohodnine, ki na dom niso prejeli informativnih izračunov dohodnine za leto 2022, morajo dohodninsko napoved, ne glede na višino prejetega dohodka, vložiti sami. Rok za to je 31. julij, opozarja Finančna uprava Republike Slovenije. Zavezanci, ki niso prejeli informativnih izračunov dohodnine za lani, morajo napoved vložiti na finančnem uradu, pri katerem so v času vložitve napovedi upisani v davčni register. Na vseh finančnih uradih in na spletni strani Fursa je dostopen obrazec napovedi za odmero dohodnine. Furs je sicer sestavil in v dveh paketih odpremil informativni izračun za vse zavezance za dohodnino, ne glede na višino prejetega dohodka. Davčni organ za zavezanca za vložitev napovedi za odmero dohodnine sestavi informativni izračun dohodnine na podlagi podatkov, s katerimi razpolaga na podlagi uradnih evidenc in podatkov, ki so jih Fursu do 6. februarja posredovali izplačevalci in zavezanci. V cene goriv so od polnoči vključene nekaj više trošarine. V ceno bencina je ponovno vključen tudi prispevek za obnovljive vire energije. Liter 95-oktanskega bencina se je tako podražil za 2 centa na 1,44 evra. Liter dizelskega goriva pa prav tako za 2 centa na 1,48 evra. Cena za liter kurilnega olja se je zvišala z 1,04 na 1,06 evra. Te cene bodo veljale do vključno 17. julija. Cene bencina in dizla na servisih zunaj avtocest so znova regulirane od 21. junija lani in bodo pod nadzorom vlade še vsaj do junija 2024. Od 13. septembra lani je regulirana tudi cena kurilnega olja. V skladu z vladno uredbo so omejene tudi marže trgovcev.
Poglejmo še vreme. Danes bo dež povsod ponehal, čez dan se bo delno zjasnilo. Jutri bo spremenljivo oblačno, sredi dneva in popoldne bodo plohe in nevihte. Več pa v vremenske napovedi. Sredi dneva in popoldne bodo predvsem v gorskem svetu še nastale krajevne plohe. Najvišje dnevne temperature bodo od 22 do 26, na Primorskem do 29 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Popoldne in zvečer bodo krajevne plohe in nevihte, ki se bodo nadaljevale v noč. Najnižje jutranje temperature bodo od 14 do 18, v alpskih dolinah okoli 11, najvišje dnevne od 23 do 28 stopinj Celzija. Četrtek bo pretežno oblačno z občasnimi padavinami, na zahodu tudi nevihtami, na Primorskem bo pihala šibka burja. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej, z vami sem zopet ob 16. uri. Nasvidanje.